Drage sestre in bratje, spoštovani prijatelji, kot za vsa dosedanja, bi tudi za to današnje srečanje želeli, naj leto poteka v imenu in ob blagoslovu Boga Očeta, Sina in Svetega Duha. Eno izmed vodil za današnjo predzadnjo nedeljo v tem cerkvenem letu so besede apostola Pavla, ki v pismu, v drugem pismu Korinčanom zapisal in pravil: Glejte, zdaj je čas milosti. Glejte, zdaj je čas rešitve. Veren pisec, psalmist pa je dodal: Kateri zaupajo v Gospoda, so kakor gora, ki se ne premakne. Kaj ti, če Gospod ne zida hiše, se zaman trudijo njeni zidari. Zaman vam je vstajati pred svitom in sedeti pozno v noč. Zaman je jesti kruh trdega dela, žuljev in znoja. Če pa niste med temi, ki hodijo po Gospodovih poteh. Sestre in bratje, če so naše življenjske poti, tudi njegove, je znano njemu in vsakemu izmed nas osebno. Zato se mu danes poskušajmo približati v osebni tihi molitvi rekoč: Dober Bog, hvala ti, ker si, ne da bi si vedno zaslužili, pred nami odprl vrata novega tedna, dnevov, za katere že danes prosimo, pomagaj nam, da nam v teh dnevih in novem tednu delo in lepota jesenskih barv ne bi zastrla tebe, ki si nam vse to podaril. Daj, Gospod, prosimo, da bomo v malih rečeh vsak dneva poskušali najti lepoto ljubezni s soljudmi, da nam življenje ne bo avantura, temveč pot otroka, ki zaupno polaga svojo roko v tvojo očetovsko, varno in vodečo nas dlan. Ker se le redko kdaj in le redki zavedamo tega, te tvoje milosti, te prosimo, usmili se nas, ko nam ponovno praviš: Ne bojte se, maloverni, pri Bogu je bogatstvo, moč in rešitev. Zato njemu slava na višavah. Hmm.
oltarsko berilo za današnjo nedeljo so besede iz Evangelija po Luku, kjer je v 18. poglavju od 1. do 8. verza zapisano. Povedal jim je še priliko, kako morajo vedno moliti in se ne naveličati. Rekel je, v nekem mestu je bil sodnik, ki se ni bal Boga in se ni menil za človeka. In v tistem mestu je bila tudi vdova, ki je prihajala k njemu in ga prosila, pomagaj mi do pravice proti mojemu nasprotniku. Dolgo ni hotel, potem pa je rekel sam pri sebi, čeprav se ne bojim Boga in se ne menim za človeka, bom tej vdovi, ker me nadleguje, vendarle pomagal do pravice, da me ne bo svojim prihajanjem izmučila do konca. In Gospod je rekel, poslušajte, kaj pravi krivični sodnik. Mar Bog ne bo pomagal do pravice svojim izvoljenim, ki dan in noč vpijejo k njemu? Mar bo odlašal? Povem vam, hitro jim bo pomagal do pravice. Toda ali sin, ali bo sin človekov, ko pride, našel vero na zemlji. Blaženi naj bodo vsi tisti, ki Božje besede poslušajo in se trudijo po njih živeti. Sestre in bratje, izpovejmo zdaj vsi skupaj vero v trojedinega Boga v apostolski veroispovedi. Jaz verjem v enom Bogi, v oči vsemogočemi, stvoriteli nebe in zemlje. Jaz verjem v Jezuši Kristuši, Sini Božem, edinorojenom Gospodi našem, ki se je poprijo od Duha Svetoga, porodo se je z device Marije. Trpo je pod Poncijem Pilatom, križanje, mrovje in pokopanje. Šel je v pekel, na tretji dan je vstal od mrtvih. Šel je v nebesa, tam sedi na desnici Boga, Očeta vsemogočnega. Od tam pride sodit žive in mrtve. Jaz verjem v Svetom Duhi, v sveto vesolno krščansko cerkev, v občestvo svetih, v greho odpuščanje, vstajenje od mrtvih in v žitek veki večni. Amen. Naši mlajši odšli v nedeljsko šolo, vas vabim, da sklonimo glave k molitvi. Dragi Bog, ti si večji, kakor si lahko sploh mislimo. Z našim razumom te nikoli ne bomo mogli v celoti razumeti. Hvala ti, da te smemo po tvoji besedi spoznavati in smemo imeti lastna doživetja in izkušnje s tabo. Pričakovati smemo, da te bomo spoznavali vedno na novo in vedno drugače. Pomagaj nam, da te bomo srečali v tvoji besedi, v molitvi, v cerkvi in v odnosu do sočloveka. Prosimo te, bodi z nami in nas vodi. Vse to te prosimo in te slavimo v imenu tvojega Sina in našega Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Thank you.
Milost vam in mir od Boga, Očeta našega, in od Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Sestre in bratje, danes se bomo zamislili nad besedami apostola Pavla iz pisma Rimljanom, kjer je v 8. poglavju od 18. do 24. verza zapisano. Mislim namreč, da se trpljenje sedanjega časa ne da primerjati s slavo, ki se bo razodela v nas. Kajti stvarstvo nestrpno hrepeni po razodetju Božjih sinov. Stvarstvo je namreč bilo podvrženo ničevosti in sicer ne po svoji volji, ampak zaradi njega, ki ga je podvrgel v upanju, da se bo tudi stvarstvo iz suženstva razpadljivosti rešilo v svobodo slave Božjih otrok. Saj vemo, da celotno stvarstvo vse do zdaj skupno zdihuje in trpi porodne bolečine. Pa ne samo ono, tudi mi, ki imamo prvine duha, tudi mi zdihujemo sami v sebi, ko željno pričakujemo posinovljenje, odrešenje svojega telesa. Odrešeni smo bili namreč v upanju. Upanje, ki ga gledamo, pa ni več upanje. Kdo bo namreč upal to, kar že vidi? Amen. Sestre in bratje v Gospodu, s ozirom na to, da nas do prve adventne nedelje delita pravzaprav le še dva kratka tedna, je temu primerno tudi naše današnje srečanje. Podobno kot prejšnjo nedeljo je večina naših beril in razmišljanj namenjena zaključku in koncu na eni strani ter pričakovanjem in upanju istočasno na drugi. Čeprav je večina začetkov napolnjena s pričakovanji in s upanji, zaključki in konci pa veljajo za nekaj neprijetnega. Ljudje radi pozabljamo na prastaro resnico, da je vsak začetek v resnici prvi korak k koncu. Tako je z našim rojstvom, ki pomeni začetek poti k umiranju in smrti, in tako je to tudi z začetkom enega časovnega obdobja. Še tako lepa in cvetoča pomlad je vedno začetek poti k jeseni in zimi, k počitku in miru. Vse to, kar se v teku enega leta ali v teku našega življenja odigrava pred našimi očmi, to, kar vidimo in imamo, vse to je usojeno minevanju, spreminjanju in prehajanju iz sedanjih podob in oblik v tiste neke druge, ki našim očem niso zaznavne in vidne. Pa vendar po njih ves čas hrepeni naše človeško srce. Sestre in bratje, vse to, kar doživljamo v sedanjem trenutku in času, so žive in oprijemljive resničnosti,
vendar vsak pri sebi vemo, da to še vedno ni tisto poslednje in zadnje. Naša pamet, še bolj pa duša in duh, ves čas hrepenita po tistem nekaj ali nečem, kar še pričakujemo in česar si pravzaprav želimo. Česar še ni, a upamo, da bo prišlo. Čeprav je ta skrivnostna želja tista nevidna moč, ki nas nosi iz dneva v dan k novim spoznanjem in k novim doživetjem, pa se obmisli na konec tega, kar imamo in kar smo, nekako ne moremo znebiti občutka prisotnega strahu, pesimizma in nelagodnosti. Lahko bi celo dejali, da je to naše življenje, še posebej nekako v tem zadnjem času, neizmerno kruto. Kajti čim lepše je, čim več radosti, veselja in sreče nam prinaša, tem več nam hkrati pripravlja tudi trpljenja, žalosti in bolečin. Ko pa že vnaprej vemo, da se vse to lepo, dobro in prijazno enkrat bo moralo končati. Kajti, tako kot nam nezadržno hitro minejo otroška in mlada leta, tako hitro, ali morda še hitreje, se moramo neenkrat posloviti od dragih nam ljudi, od trdnega zdravja in mnogih stvari, za katere smo bili prepričani, da nam zagotavljajo zavetje in varnost. In smo jim zaradi tega namenjali večino našega časa in naših moči. Ampak dobro vemo, da včasih je potreben le kratek trenutek, sekunda ali dve, in nekje na cesti ugasne še mlado življenje, ali pa nam povsem nedolžen obisk pri zdravniku naznani, da nosimo v sebi neozdravljivo bolezen. No in v trenutku izginejo vse naše varnosti. Kot bi mignil, se podre ter postavi na glavo ves naš dosedanji svet. Vendar pa, sestre in bratje, tudi takrat, ko smo morda za razliko od mnogih bili obvarovani takšnih bolečih in neprijetnih preizkušenj, v nas živi neutolažljiva želja po vendarle nekem lepšem, boljšem svetu in mirnejšem življenju v njem. Godi se to, kar pravi apostol v uvodnih besedah, da je stvarstvo bilo podvrženo minljivosti, in sicer ne po svoji voli, ampak po voli njega, ki ga je podvrgel v upanju, da se bo stvarstvo iz suženstva razpadljivosti rešilo v svobodo poveličanih Božjih sinov. Ne da bi se zavedali tega, se nam godi nekaj podobnega, kar je na svojem lesorezu pred več stoletji upodobil nemški umetnik Habdank in velja za eno od največjih njegovih umetniških stvaritev. Umetnikova upodobitev predstavlja skupino ljudi, ki se nahajajo na nekem hribu
neznanega mesta. Iz upodobitve je teško razbrati, ali so ljudje nad mestom izbrani in povišeni, ali pa so tam izgnanci in zavrženci od drugih. Nekje na obrobju zanimanja človeške družbe. Tako ali drugače, na Habdankovem lesorezu so upodobljeni povsem navadni ljudje, taki kot smo mi, katerim je že izbrazdanih črt na obrazu razbrati, ali pa se vidi, da imajo za seboj težko življenje. Na lesorezu je na primer star mož s palico, razrečenimi, razmršenimi lasmi. Je tam pa tudi zavržena žena, ki v nebo dviga svoje roke. Je pa tam tudi neki mož, ki s prstom kaže na zemljo pred seboj. In veste kaj, je tam pa tudi pes, ki se edini med njimi smehlja. S izjemo psa, vsi upodobljeni ljudje imajo poglede polne strahu, ampak tudi upanja in gledajo nekam v daljavo, mimo mesta pod seboj in mimo eden drugega. Povsod je čutiti eno samo neizrekljivo hrepenenje in pričakovanje nečesa. Habdank, kot da bi nam svojim delom želel dejati, kako, sestre in bratje, ni dovolj, če vidimo in gledamo le to, kar se trenutno nahaja pred našimi očmi, ampak je vedno potrebno misliti, videti in gledati dalje, dalje, kot segajo naši pogledi. To je namreč edina možna pot, da sedanji, bolni, razbiti in vse bolj, na žalost, razdvojeni svet ne bo ostal v sedanjem stanju, ampak verujemo, da obstaja tudi pot do ozdravitve tega sveta in do rešitve. Tudi do rešitve miru v neumnih vojnah. Da pa je ta ozdravitev in rešitev nujno potrebna, o tem nam pričajo dnevna poročila, o strahu in negotovosti današnjega človeka. O tem hrepenijo celo vse bolj ogrožane živali in rastline, onesnažen zrak in še marsikaj, kar se človeku vrača kot bumerang za vsa njegova več deset in sto let trajajoča neodgovorna početja. Ob pogledu na svet, v katerem živimo, je težko najti, če tudi le tlečo iskrico upanja v lepše in boljše. Ko pa smo priče iz vseh strani rastočemu trpljenju in sovraštvu. Med ljudmi je, na žalost, veliko, preveč egoizma, laži, nemira in delitev. To, sestre in bratje, zelo boli. Ne, v tistem času, ko smo ljudje, kateri smo takrat še živeli,
smo se veselili in neko upanje polagali v življenje in v svet. V svet, v katerem živimo, ko je padel berlinski zid. Odpravljena je bila železna zavesa in mi smo se veselili, verovali in upali. Verovali in upali smo v svojo novo državo in v novo nastale demokracije. In v teh demokracijah, v teh deželah, v katere smo polagali toliko upanja in zaupanja, pa vlada strah. Obraz točem kriminalu in terorizmu, pa umorih na cestah in samomorih, katerih je veliko preveč, se nam zdi, kot da na mesto zadovoljstva in miru vse večjo pomembnost dobiva smrt, ki uničuje življenje tudi tam, kjer bi ta lahko prinašalo še take mile, dobre sadove in bi bilo v blagoslov vsem. Ob vsem pa se mi, navadni preprosti, počutimo nekako nemočni, da bi lahko karkoli spremenili. Vendar pa je tudi to le eno od tistih stanj in razmer, s katerimi smo so se ljudje neštetokrat srečevali in so jim upanja ugašala. V primernem in potrebnem trenutku, ko se je zdelo, da ni več nobene poti naprej, pa se je do zdaj vedno kot čudež zgodilo nekaj, kar je stvari spremenilo. Tako je bilo, sestre in bratje, v času vseh vojn. Vedno po vojni, po trpljenju je prišlo premirje in tako željno pričakovani mir. In tako je nekako tudi takrat, ko smo obiskani z boleznijo, trpimo, se borimo in upamo. In kak lep je občutek, ko nam zdravnik pove, bolezen ste premagali. Sestre in bratje, nemočni so pa tisti, katerim se zdravje ne povrne in so položeni v grob. Prihajajo na mejo, kjer jih čaka svetloba ljubezni. Sam dober Bog. Morda si mislimo, da v življenju ne moremo tega veliko spremeniti. Sestre in bratje, lahko. Saj smo Božja stvarjenja. V naših grudih tukaj bijejo topla človeška srca. Samo čutiti moramo to bitje. Pogledati moramo v oči sočloveku in uvideti tam strah ali pa veselje. Sestre in bratje, saj smo sestre in bratje in zmoremo. Amen. Molimo. Dober Bog, čeprav se nam izteka še eno cerkveno leto, pa verujemo in upamo, da s tem še ne prihaja večer za vse to, za kar smo se v lepem in dobrem razdajali in trudili. Čeprav vsak začetek pomeni neustavljivo pot k koncu, pa nam vera v Jezusov prazen grob daje upanje, da po vsakem koncu obstaja možnost novega začetka za
morda še lepše in boljše od tega, kar smo doživljali do zdaj. Zato te prosimo, podari nam moči in volje, da bi hodili po poti našega življenja pokončno, v veri in upanju, da nas na njej, na vsakem koraku, zvesto spremljaš ti, ki si pot in resnica, pa tudi smisel in cilj vseh naših poti in potovanj. Amen. In mir Božji, ki je večji od vsakega človeškega razuma, ta naj čuva vaša srca in vaše misli v Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. Sestre in bratje, na svoj življenjski poti ljudje upamo. Če je le možno, se znamo veseliti tudi malenkosti. Ampak razen teh malenkosti smo deležni in takrat je naše veselje največje, ko smo zdravi. Ampak nažalost so med nami tudi bratje in sestre, morda kdo od naših najbližanjih, ki trpijo na svojih bolniških posteljah. No in kot kristjani prosimo dobrega Boga, da bi vsem bolnikom pomagal in jih dvigal. Enako tudi vse tiste, ki trepetajo za zdravje svojih dragih. Zato se sklonimo v kratki molitvi rekoč. Večen in dober Bog, apostol Tvojega Syna Jezusa Kristusa nás spodbuja k temu, da bi pred Tebe prinašali molitve eden za drugega in nám obljublja, da so naše iz čiste vere izhajajoče prošnje lahko v pomoč trpečemu sočloveku. Zato tudi danes prosimo za Tvoje usmiljenje in za pomoč našim bolnikom, katerim pod bremeni bolezni in bolečin še naprej prosimo utrjuj njihovo vero in zaupanje v Tebe in v Tvojo pomoč. S to obdari tudi vse zaskrbljene svojce, ki prosijo ponižno za vrnitev zdravja svojih najdražjih. Ker zaupamo v Tvojo brezmejno ljubezen, verujemo, da boš storil vse, kar nam lahko pomaga k časnemu in večnemu miru. Zato s potrpežljivostjo in z novimi močmi upanja napolni srca vseh zaskrbljenih in jim po svoji sveti volji ohrani v bližini vse te, za katere prosijo in katerih ljubezen ter toplino še vedno neizmerno potrebujejo. Amen.
Sestre in bratje, in kolikokrat sklonjenimi glavami, solzami v očeh, pospremljamo na zadnji poti veliko, preveč naših dragih. Vsak, ali je otrok, soprog ali žena, starš, vsak boleče manjka v naših družinah. In tako se danes z Murske Sobote nekako pridružimo prošnji in zahvali v družini sicer Pavlinjek Jožeta z družino, ki se z ljubeznjo in s hvaležnostjo vsi spominjajo dragega in nepozabnega očeta Jožeta ob obletnici smrti, enako se spominjajo mame in vseh pokojnih Obalovih iz Sodišincev. Naj tem omenjenim, dragim pokojnim, pa tudi vsem tistim, katere tiho nosimo v svojih srcih, veljajo besede. Naš Gospod in Rešitelj Jezus Kristus, čeprav gredo mnoge tvoje besede, velikokrat neopazno mimo nas, pa se v trenutkih žalosti in trpljenja zavedamo tega, kako neizmerno dragocena je tvoja obljuba, ko si dejal: ne bojte se, kaj ti glejte, ja sem z vami do konca sveta. To čutimo tudi zdaj, ko se s hvaležnimi spomini vračamo k tem, za katere se je potovanje v tem svetu končalo. In v spominih se vračajo tudi hvaležni, dragi svojci. In tebe, Gospod, obenem prosimo, svojo tolažilno prisotnost dovoli čutiti vsem žalostnim in žalujočim bratom in sestram, družini, ki še vedno z ljubeznijo misli in mnogi mislijo na svoje najdražje. Pomagaj vsem tem žalujočim, da bodo tudi sami začutili tisto resnico, ki jo je izpovedal praoče Jakob, ko je dejal: glejte, jaz umiram, toda Bog, ta bo še naprej ostal z vami. In zaradi te tvoje bližine, tudi naši spomini niso spomini žalosti, ampak so to spomini velike hvaležnosti tebi in vsem tem, ki so z vero v tebe živeli in z vero v tebe tudi umirali. Ker so od nas odšli, verujemo, da niso odšli v pozabo in v nič, ampak so se s tem le vrnili v tvojo bližino. Ob prošnji za mirno počivanje teh dragih ljudi, ki že, verujemo, prebivajo v tvojem večnem domu, tudi za vse žalujoče in za vse nas prosimo, tolaži naše žalosti in svojim mirom ter upanju zapolnjuj nastale praznine v domovih in srcih, tako da bi hvaležni spomini, tako kot nam danes, nekoč greli srca vseh tistih, ki bodo z ljubeznijo mislili na nas, ki bomo umrli le za ta svet, da bi lahko živeli pri tebi in v tebi, o Bog. Amen. Gospod,
Sestre in bratje, ob koncu današnje Božje službe naj nas v ljubezni poveže Gospodova molitev, Oče naš. Oče naš, ki si v nebesaj, posveti se ime Tvoje. Pridi k nam kraljevstvo Tvoje. Bojdi vola Tvoja, kak je v nebi, tak i na zemlji. Kruja našega vsakdanešnjega, daj nam ga dnes. In odpusti nam duge naše, kak ih tudi mi odpuščamo dužnikom našim. I ne vpelaj nas v skišavanje, nego slobodi nas od hudega. A Tvoje je kraljevstvo, zmožnost indika, na vse veke. Amen. S vsemi vami, vsemi ljudmi dobre volje, vsemi bolanimi, žalostnimi, pa tudi z veselimi, naj danes in v bodoče ostane milost Gospoda Boga, ljubezen Jezusa Kristusa in deleštvo Svetega Duha. Amen.